Pozdravljene, gledalke in gledalci. Tema današnje oddaje je, da bi znali živeti, se naučimo moliti. Saj je namreč 20 let delavnic molitve in življenje v Sloveniji. V studiu Exodus gostimo Bernardo Ziher, sedanja narodna koordinatorka DMŽ oziroma delavnic molitve in življenja, Natašo Pintar, prvo narodno koordinatorko DMŽ in pa Zvonko Erce, voditeljico DMŽ. Pozdravljene. Dobar dan. Na začetku najprej povejmo, kdaj in kdo je začel z delavnicami molitve in življenja. Ustanovitelj delavnic molitve in življenja je brat Ignacio Larrañaga. To je v Španiji rojeni kapucin, ki je bil misionar v Južni Ameriki. Najprej je vodil srečanja izkušnja Boga, potem pa je leta 1984 začel z delavnicami molitve in življenja. Na nek način so se delavnice razvijale ob srečanjih izkušnje Boga, ko so ljudje začutili, da nimajo vsi možnosti, da bi 5 dni živeli to izkušnjo, in potem so razdelili ta srečanja preko tedna. Tako da je v enem tednu 2-urno srečanje. Zbirali so se, preizkušali različne molitvene načine in ob koncu semestra lahko že izdali nek osnutek priročnika, s katerim so potem v nadaljnjih letih šli med ljudi in podajali vsebino in ljudi učili tega osebnega odnosa z Bogom. Kako se začetku delavnic molitve in življenja v Sloveniji spominja prva narodna koordinatorka? Začetnik delavnic molitve in življenja v Sloveniji je prav gotovo brat Štefan Kožuh, ki je, bomo rekli, po naključju se seznanil z delavnicami v Italiji, ko smo bili tam z mladimi. Kapucini namreč vsako leto popeljajo mlade na romanje v Asizi, da spoznavajo duhovnost svetega Frančiška in Klare. Tam je srečal svojega prijatelja in ko sta se pogovarjala, sta bila oba navdušena nad tem, kako je to en tak praktičen pristop naučiti ljudi moliti. Pozneje, mislim, da kar hitro, so kapucini gostili v Sloveniji sestro Elvecijo, ki je vodila delavnice v Italiji. Zbralo se je nekaj bratov kapucinov in tudi nekaj laikov. Predstavili so še podrobneje delavnice in v italijanščini izročili ves material, ki je pač takrat obstajal. Namreč Ignacio je napisal tudi veliko knjig, ki to duhovnost nekako svetljujejo, vodijo. S prevajanjem, ki so ga prevzeli bratje kapucini, so skušali tudi to, bom rekla, duhovnost živeti in leta 1994 so nekako že ob sprotnem prevajanju še potekale prve delavnice, na katerih je bilo 23 udeležencev. Zanimivo je tudi to mogoče, da so bili udeleženci v glavnem mladi, nekako iz teh krogov, ne, romanja mladih v Asizi. Pozneje so po prvih začetnih delavnicah so začeli voditi delavnice tudi laiki. To je v svetu brat Ignacio kmalu, bom rekla, dal iz rok kot darilo cerkvi laikom. In tudi v Sloveniji smo nekako začeli laiki kar po prvih delavnicah. Bili smo prvi, drugi, bili smo navdušeni in smo želeli tudi mi to, kar smo sami prejeli, prinesti naprej. Srečali smo se kmalu tudi z bratom Ignacijem in z izkušnjo Boga v Asiziju. In potem šele smo šli tudi voditelji, ki smo že vodili tudi na šolo oblikovanja, rečemo, nekako v pripravo, potem, ko smo že vodili.
Gospa Zvonka, kako ste se pa vi srečali z delavnico molitve in življenja in kako se spominjate tistih prvih začetnih let? Leta 1994 sem šla z brati kapucini na Romanjo v Asizi. Mene je takrat v bistvu duhovnost Frančiška in svete Klare zelo prevzela. Sem pa na avtobusu na poti domov dobila priročnik oziroma molitvenik srečanje. To mi ga je podaril en udeleženec tega Romanja in tam mi je v tisti molitvenik mi je napisal misel, ki mi je spremljala vedno. Samo ljubezen razume skrivnost obdarovati druge in pri tem postati sam bogat. Tist molitvenik sem jaz dnevno uporabljala in potem sem se, seveda ni bilo treba dolgo čakati, da sem potem septembra se udeležila drugih delavnic molitve in življenja v Sloveniji, ki so potekale v Štepani vasi pri bratih Kapucinih. In me je ta duhovnost tako nagovorila, predvsem pa ta sistematičnost, kako se učiti teh molitev in kako poskušati ta odnos, ki ga vsak dan živiš z Bogom, tudi prenašati v svoje življenje. In potem sem šla na druge delavnice in potem sem bila že kar v tej skupini, ki smo res začeli in vodili in orali ledino tukaj v Sloveniji. Bilo je seveda veliko teh srečanj, veliko lepih dogodkov. Sploh pa se mi zdi, da je vsaka delavnica molitve in življenja ena posebna milost, ki si jo lahko deležen. Gospa Bernarda, kakšna vaša zgodba s srečanjem z delavnicami molitve in življenja ter kako so zaznamovale vašo življenjsko pot? Prvič sem se srečala nekako z vsebino delavnice, ko sem dobila v roke čist kratek povzetek prvega pa drugega srečanja, kjer je pisala, kjer je ljubezen ni strahu in pa na ljubezen odgovori z ljubeznijo. In pa to priporočilo, kako živeti vsakdanjo duhovno držo. To me je zelo nagovorilo, kako sredi življenja opazim lahko stvari, ki grejo drugače mimo mene. Oziroma, kako Bog gleda na vse okrog mene z ljubeznijo in naj na to tudi jaz odgovarjam na enak način, na Božji način. No. Kasneje sem se udeležila delavnice. Tisto prvo, kar me je pri delavnice najbolj nagovorilo, so bili svetopisemski odlomki. Res tisto vsak dan drugi svetopisemski odlomek, ki je bil vezan na vsebino srečanja. In tako sem lahko hodila to pot delavnice z Bogom, ki mi je vsak dan dajal hrano kot popotnico, da sem lahko živela tudi tisto, kar mi je vsak dan prinašal. To je bila nekje moja začetna pot, seveda pa nekako to traja in se spreminja in včasih s koraki naprej, včasih nazaj. Kot prav tudi brat Ignacio Larrañaga, ni skokov, so samo koraki, tako da je eno postopno pot, ki mi je zelo všeč, da v bistvu vsak dan lahko živim ta čas svete pol ure in grem naprej v življenju. Gospa Nataša, bili ste prva narodna koordinatorka. Kako ste v tistih začetnih letih morali utirali pot med ljudi, ko so vas sprejemali duhovniki, ko ste prihajali s prošnjo, da bi v njihovi župniji imeli delavnico? Najprej smo obiskali vse tri, takrat so bili še, so bile še tri škofije, se pravi vse tri škofe ordinarije, ki so prisluhnili z velikim zanimanjem in tudi odobravanjem temu, ne, kar smo želeli početi takrat in še danes. Se pravi, učiti ljudi moliti. Dobili smo njihovo podporo, blagoslov, tudi kasneje so se še udeležili kakšnega srečanja z voditelji, tako da smo čutili eno močno uporo, pa tudi potrebo cerkve, da smo to, kar smo želeli biti, služenje. Tako da smo šli v župnije s takim zagonom, predstavljali seveda tudi župnikom, ker brez tega dovoljenja ne želimo delovati v župniji.
Župniki so nas v glavnem, mislim, zelo, zelo lepo sprejeli, začutili to, kar nudimo, namreč to je le, bom rekla, en začasno služenje, en impuls, ki ga lahko župnija prejme. In tudi mnogi duhovniki so nam zelo pomagali, bom rekla, nekako privabiti ljudi. In tisti, ki so nam stali ob strani, tiste delavnice so bile vedno zelo dobre in udeleženci so bili zelo zadovoljni. Super. Gospa Zvonka, za vas je biti voditeljica milosti očeta, ki vas je poklical širiti njegovo oznanilo. Sami ste zapisali, da mu želite biti na razpolago in mu želite služiti, ker ste v življenju prejeli ogromno ljubezni in greh bi bil, da bi to zadržali samo zase in za svojo družino. Zakaj je tako lepo biti voditelj delavnic molitve in življenja? Resnično je to milost za vsakega voditelja, ker lahko spremljaš, kako čudovite stvari Bog preko srečanj s svojimi ljubljenimi brati in sestrami, kako on dejansko raste v vsakem izmed njih. Jaz moram reči, da za delavnico se mi seveda moramo pripraviti. Tudi mi molimo in že vnaprej, ko se dogovarjamo za delavnico, molimo za tiste udeležence, ki bodo prišli. Je pa res, da potem pri vsakem srečanju, v začetku srečanja, podelimo, kako nas je Gospod nagovoril v tem preteklem tednu. In včasih ti udeleženci odpirajo take tančice, ki jih sam ne bi moral nikoli odpreti ali pa zaznati. In dejansko bi lahko primerjala to, da smo mi deležni pri tej širitvi Božje ljubezni, tudi tako, kot vemo, da molitev dela čudeže. In dejansko tudi, na primer, rojstvo otroka je en čudež. In dejansko tukaj dejansko spremljaš, kaj se dogaja v vsakem posamezniku. In ko ti udeleženci na 6., 7. Srečanju povejo in potem še na zadnjem srečanju, kaj je to pomenilo za njihovo življenje, si lahko samo rečeš, hvala Bogu. Hvala Bog, tudi jaz te ljubim. In hvala, da sem ljubljena hčerka, tvoja ljubljena hčerka. In resnično je to milost, res pač moramo si vzeti čas, se moramo pripravljati, delamo tem, mesečno imamo srečanja, puščave mi temu rečemo, kakšno izoblikovanje še posebej dodatno, ampak vsekakor resnična milost, polna ljubezni, tako bom rekla. Se že prav toplo počutim. Gospa Bernarda, večkrat ste se srečali tudi z ustanoviteljem delavnic molitve in življenja. Kakšen človek je bil, kako ste ga doživljali, kako se vas je dotaknil? Najprej sem se srečala z njim na izkušnji Boga v Celju leta 2012. Nekak zanj je res veljalo tisto, da če hočeš druge vneti za Boga, moraš sam goreti. Zelo nas je tudi spodbujal, ko je videl, kako napredujemo oziroma ne napredujemo. In je znal na tak humoren način povedati, kako bi lahko kaj izboljšali. Tako da smo res, se mi zdi, vsi zelo zavzeto živeli tisto izkušnjo Boga. Bil je zelo odločen mož. In tudi spomnim se ga v Asiziju, ko smo bili leta 2012, ko je vodil tedne viška za voditelje po svetu. V bistvu je v 2 letih skupaj z mednarodno koordinacijo vodil okoli 60 tednov. In to res na njegova stara leta si je vzel čas in želel nam voditeljem predati to njegovo zapuščino. Oziroma tudi ta njegov osebni stik z nami. Ne? To mi je bilo zelo močno. To njegovo sporočilo, da želi z nami nekaj podeliti, kar je pomembno, da ohranimo in zares živimo tisto nekako začetno pot delavnic.
Gospa Nataša, 30-letna zgodovina delavnic molitve in življenja v svetu, 20 let v Sloveniji, kaže, da ima v sebi veliko preoblikujočo moč. Zakaj mislite, da je tako? Mislim, da je odgovor zelo preprost. Če spremeniš ti človekovo srce, spremeniš svet. In tukaj se dogaja prav to. Ne? V knjižici Način življenja voditeljev je zapisano nekak en tak povzetek, bom rekla, te naloge, ki jo voditelj skuša živeti. Vsaditi živega Boga v srce ljudi. In če se to zgodi, jaz mislim, da je to taka življenjska izkušnja, ki jo oseba ne pozabi, ki jo zaznamuje, ki jo usmeri za celo življenje. Čeprav se udeleži mogoče samo enih delavnic, lahko se to zgodi. Kadarkoli, kjerkoli, gre se za ta oseben odnos z Bogom in delavnice, mislim, da na to področje močno posegajo. In lahko pritrdim temu. V tem mislim, da njena moč. Gospa Bernarda, se vrnemo nazaj k vam. Razložite nam, kako poteka in kako izgledajo delavnice molitve in življenja. Delavnice molitve in življenja potekajo enkrat tedensko, po 2 uri. Ponavadi jih imamo na župniji. Na prvih 2 srečanjih predstavimo ljubezen Boga Očeta, potem na 3. temelj življenja z Bogom, ki je vera, in pa Marijo kot zgled vere. Potem na 5. in 6. srečanju sledi sprava samim seboj z drugimi, z osebno zgodovino, v izročitvi in pa odpuščanju. In potem na 8. in 9. srečanju že vstopimo v globi osebni odnos z Bogom. In na nadaljnjih srečanjih ob Jezusu hodimo to pot, ki nas preoblikuje, da postanemo njegovi prijatelji in učenci. In zaključimo z velikim dnem, ki se mu reče puščava. To je ta sklop, ki udeleženca vodi skozi neko kar preobrazbo življenja. Zasledila sem tudi, da imate pri delavnicah uporabljate umiritvene vaje. Kakšne vaje pa so to? To so v bistvu čist preproste vaje, ki nam pomagajo, da lahko zbrano molimo. Ker prihajamo iz različnih koncev, vsak ima pač neko pot za sabo skozi dan, ki je lahko stresna sploh v današnjem času. Tam pa, da se pripravimo na samo molitev, naredimo čist taka preproste umiritvene vaje, da se zavemo, da smo zdaj pa v tem prostoru. Prav sproščujoče. Tako. Gospa Zvonka, delavnice molitve in življenja trajajo 15 tednov, potem se voditelji umaknete in greste naprej. Po Jezusem vzoru tudi drugim mestom moramo oznaniti evangelij. Ali v tem semestru vodite delavnico? Kako jo spremajo udeleženci? Ja, v Naklu, v župniji Naklo, smo pričeli ta teden z prvim srečanjem. 10 udeleženk se je prišlo in moram priznati, da so že vse, že na uvodnem srečanju, vse, kaj jaz že komaj čakamo, da začnemo. A ne? Tako da jaz sem tudi tukaj pripričana, nekaj je zelo starih gospa, ki do zdaj niso imele časa, so sicer v kakšnih molitvenih skupinah, ampak na tak način se pa niso še učile molati. Tako da jaz sem pripričana, da bo tudi tukaj v župniji Naklo, torej ta delavnica obrodila obilne sadove. Moram pa priznati, no, da ena posebnost se nam zdaj dogaja. Prvič je tudi ena mlada mamica z dojenčkom, za katero smo se sicer zmenili, da za ta tretji del, ker vsaka delavnica je sestavljena iz 3 glavnih delov. Najprej je branje Božje besede, ne, potem je drugi del je oznanilo. To so pač misli, razlage
Ignacij Lernjaga o določeni temi, kateri se tisti takrat pogovarjamo. In v tretjem delu, ta tretji del je pa najpomembnejši del, ko razlagamo ta molitveni način določen in potem dejansko gremo izkusiti ta molitveni način. In za ta tretji del smo se dogovorili zdaj s to gospo, da bo seveda takrat prišel mož prej po to punčko, da ne bo motila naše dejansko prakse molitvenega načina. Tako da jaz sem že iz izkušenj tudi nazaj lahko rečem, da udeleženci, tisti, ki vztrajajo, zelo pozitivno sprejemajo te delavnice molitve življenja in da vsakem se nekaj zgodi. Če ne drugega, jaz se spomnim moje mami, ona do takrat ni brala svetega pisma, od takrat naprej je potem postala tudi bralka berila v cerkvi pri kapucinih v Škofji Loki in dejansko vsak nekje začuti, da ker ogromno prejme, potem tudi sam potem da. Je pa res, ko mi končamo delavnico molitev in življenje, se lepo ponižno omaknemo in gremo drugam. Zato je, ker če pa vznikne kakšen poklic, ga ponižno izročimo v cerkvi. Dejansko gre za to, da bom rekla, po teh 15 srečanjih gremo drugam, ker vemo, da je še drugod zelo veliko in popraševanje in zelo velika potreba ljudi, da bi že želeli se naučiti molit. Torej, če prav razumemo, imate različne starostne skupine? Drugače obstajajo tudi delavnice za mlade, za zakonske pare in pa te delavnice, ki jih mi pač v Sloveniji največ prakticiramo oziroma tudi največ vodimo. Sama sem tudi vodila že delavnice molitve in življenja za mlade, ki imajo manj srečanj in so tudi krajša srečanja in tudi bolj prilagojena mladim. Trenutno, kolikor jaz vem, se ne izvajajo, ampak se pa dogovarjamo tudi naprej. S tem pa, da drugače pa v glavnem na te delavnice molitve in življenja v glavnem prihajajo ljudje od 20-18 let naprej. Velika večina, so pa tudi mlajši prišli že kakšni tudi tako, no, se odložili. So pa res zelo zanimivo, ko sem prej poslušala različni udeleženci, od škofov do kapucinov, do sester, klaris in tako naprej, tako da imamo res zelo pestro, no, pestro zasedbo. Tako da en pater kapucin mi je rekel, imel sem že zelo veliko učiteljc, ampak tako dobrih učiteljc molitve pa še ne. Tako da, a ne, in to ti reče pater star pri 80 letih. Tako da, res. Odličen kompliment. Ja, res, res. No. Tako da so take milosti in tudi, ko pač odhajajo te ljudje tudi v večnost, dejansko veš, da si en deček bil pač v tem njihovem življenju in to je res. Res še prav posebna milost. To je lepo slišati. Gospa Nataša, brat Ignacio je vedno poudarjal, da se dobro in slabo rodita v posameznikovem srcu. Delavnice nagovarjajo srce in ga spreminjajo v branik harmonije, vedrine in ljubezni. Vidva z možem sta dolga leta oba voditelja. Je bilo zaradi tega kaj lažje živeti družinsko življenje, biti mama, žena, profesorica v šoli? Ja. Če si močnejši, je lažje. Jaz mislim, prvič, izkušnja Boga je nekaj tako zelo pomembnega, ki ti, bom rekla, očisti tudi pogled na druge. Vsak je res nekaj enkratnega. Vsak ima tudi neko svoje poslanstvo. Ne? Mislim, da v veliki meri začneš spreminjati tudi sebe v tem odnosu do drugih. To je, bom rekla, ta duhovna drža, ki ti pomaga, bom rekla, postavljati nekako eno cenzuro v svojim vzgibom, ki bi se rodili, pa ne bo to jeza. V šoli imam veliko, bom rekla, takih izzival in skušam res ohranjati ta mir. Zdaj se mi pa najbolj pomembno to, da jaz in kot mama, kot žena, na službenem mestu, da nekako vsak dan
nekako umirim svoje srce, umirim svoje misli, da se nekako sprijaznim s tem, kar se mi je dogajalo, ker včasih te stvari razžalostijo. Ali pa čutiš nemoč kaj spremeniti. Da narečem, ne, dogajanje po svetu, v Sloveniji, ne vem, toliko teh negativnih stvari, kam rekla, ki ti zelo ubijajo in mir, in veselje, in upanje. In se mi zdi prav ta božji pogled na te, na človeštvo, ne, ti pa daje moč, ti daje upanje. Vsak dan znova. Ne. Mislim, da se, če se vsaka mama, vsak ata, vsak starš zamisli, ne, v kakšno prihodnost rastejo naši otroci, jaz strašno ne razmišljam. Edino, kar lahko naredim, je, da za njih kaj zmolim. Se mi zdi, da je to taka popotnica za njih in da jim tudi dam za njihovo življenje, bom rekla, orožje, da bodo znali iti skozi življenje pokončno, z enim upanjem, ne strahom. In to, bom rekla, to je nekako ena taka dolga pot, izziv. Sva pa oba z možem že, bom rekla, kar od vsega začetka. Tudi zbližala sva se v delavnicah molitve in življenja. V bistvu so mi pomagali ali pa nama pomagali, da sva sprejela marsikakšen izziv, ki ga sicer ne vem, če bi se ga upala. Meni zelo pomagajo, bom rekla tako. In naši družini, mislim, da tudi. Vidim, da so te delavnice nekaj zelo pozitivnega. Gospa Bernarda, udeleženci delavnice skozi 15 tednov hoje po poti za Gospodom naučijo govorice z Bogom. Je to za udeležence težko? Jaz mislim, da prav ta postopnost, ki jo izkušajo, prav izkušajo preko delavnic, mogoče na začetku rabijo več spodbud. Potem pa, ko zaživijo ta čas svete pa ure, in tudi, ko pridejo na srečanja, smo drug drugmo v spodbudo. Je le skupina, ki podpira in pri podelitvah marsikoga kaj nagovori, kaj drugače mogoče ne vidi. In te govorice, ki si jo postopoma učimo skozi teh 15 srečanj, ohranjajo nekateri še naprej. Nekateri pridejo ponovno na srečanja in začnejo z novim ognjem. Tako da pri večini je to najprej Božja beseda in kasneje nekje molitveni načini. Osnova je Božja beseda, ki nagovarja in vodi in spodbuja in hrani. Približno koliko delavnic pa poteka v Sloveniji, koliko je voditeljev ter udeležencev? Zdaj v Sloveniji nas je 37 voditeljev, na leto približno 200-250 udeležencev. Trenutno pa mislim, da je okrog 20 delavnic, ki potekajo. Sploh ta jesenski semester je zmeraj več delavnic. Tudi neki voditelji najbrž bolj spočiti po poletju in bolj z navdušenjem začenjajo o novem pastoralnem letu. Tako potekajo tudi po različnih krajih. V glavnem so to res župnije, nekaj na povabilo župniji, nekaj pa gremo sami in vprašamo, če bi želeli imeti to služenje v župniji. Veliko pomoč so nam duhovniki na župniji, da povabijo ljudi, ker ta predvsem osebno povabilo najbolj nagovarja. Seveda imamo tudi povabila preko naše internetne strani dmz.si. Potem Radio Ognišče objavlja, družina, tako da iz večjih koncev so informacije. No? In nekateri slišajo, pa pridejo. Poprečno je nekje 10 udeležencev, nekje več odvisno na delavnico. Gospa Zvonka, kako pa bi vi povabili bodoče udeležence, naše gledalke in gledalce, naj pridejo na nove delavnice, ki bodo januara prihodnje leto? Ja, jaz bi tako rekla, da enostavno, tako kot
Na prvem srečanju, ko okušamo ljubezen Boga Očeta in tam se zaključi ta kateheza, ki jo preberemo, samo tisti, ki so ljubljeni, ljubijo in ostanite srečni in osrečujte tudi druge. Ker je to včasih zelo težko. Zelo težko gledati pozitivno na vse te stvari, ki se nam dogajajo, bi priporočila, da ne se pozanimajo, kje te delavnice potekajo in da se vključijo. Če ne drugega, jim bo že to srečanje z istomislečimi, ali tistimi, ki imajo to željo, da bi spoznali te delavnice molitve in življenja, predvsem pa duhovnost in pa predvsem, da bi spoznali Boga, se mi zdi, da jih bo že samo tisti, ki bodo pač poklicani, se bodo po moje, da odzvali. Tako da bi pa rekla, jaz tudi, če lahko še to povem, da sem v toku teh v tem obdobju, kar sem bila tukaj pri delavnicah molitve in življenje, sem spoznala ogromno ljudi, in, ki so mi pomagali tudi v določenih trenutkih, ko so bile hude preizkušnje, so mi pomagali razčiščevati odnose in z molitvijo podpirali, da so se določene stvari tako pač razplete, kot so se. In tukaj dejansko, če pomisliš na to, da vsak dan moli toliko in toliko ljudi več, ki so se odločili teh delavnic molitve in življenja, jaz upam, da bodo te molivci prekvasili to našo predrago Slovenijo, da se bo začeti dogajati tudi kaj lepšega in da bojo tudi mladi imeli mogoče malo več pozitivnih mnenj in pa dejansko večjo spodbudo, da bodo delali dobro ljudem. Gospa Bernarda, kako se pa delavnice sploh začnejo v župniji? V glavnem je to res povabilo. Zdaj, včasih pride iz strani župnije, da pridemo v njihovo župnijo oziroma mi pridemo k njim in vprašamo. Potem je kar nekaj oznanil na različnih koncih, zbere se skupina in sledi uvodno srečanje, kjer predstavimo, kako delavnice potekajo, kakšni so učinki, in na podlagi tega se nekje odloči večina ljudi, ali bo sprejela to in živela naprej, oziroma povabi včasih še koga. Potem pa že vstopimo v samo vsebino srečanj in nek cikl se zavrti. Je še mogoče kaj takšnega, kaj smo še pozabili omeniti, povedati? Ja, mogoče kateheze, to je en del tega srečanja. Jaz sem navdušena nad tem, kako zna biti brat Ignacija, to so njegove razmišljanja, hudo, bom rekla, človeški, hudo realen in to se kaže prav v teh katehezah. Kateheze nam nekako odstirajo pogled na probleme, ki jih mi imamo, pogled na vero, pogled na molitev. Kje se zatakne? Ne? V bistvu, prav na te kateheze je imel gospod kardinal Rode komentar, da je to verug za odrasle. Toliko enih takih vsebin, ki nekako bom rekla, tudi to intelektualno plat nasitijo, ti dajo enega znanja, ne samo molitveni način, ne samo Božja beseda, tudi to je potrebno. Ne? Smo ljudje, smo tako zelo omejeni. To so tudi neke izkušnje, ki jih ima vsak izmed nas. Ne? Zakaj je tako težko moliti? Kje so te barikade? Zakaj je tako težko verovati? Kje se vera ustavi? Kje se sesuje? Potem naprej, ko se nekako, ko postavimo ne, Jezusa v vse to središče, ko nekako tiste te svoje osebne zadeve nekako razčistijo, kako pa zdaj z Jezusom naprej, ne, kaj pa njegov način. Nisem rekla, niso delavnice samo, bom rekla, odmaknjene, fanatične, ampak so tako hudo, zelo hudo realne, da lahko rečemo, ne, da so
tudi delavnice življenja. To smo vmes že povedali, ampak ne vem, so to duhovnost res doživljamo kot veliko milost. Ko sem jih jaz poznala, jaz sem rekla sama pri sebi, jaz to želim živeti, to je moj način, to ni nekaj pravzaprav, kar je napisano, ne vem. To je tisto, to je moja potreba, to želim jaz živeti in mislim, da smo vsi, ki smo vodili, ki smo nekako šli v te vode, da smo to začutili in se s tem poistovetili. Jaz bi dodala še, na enem izmed srečanj dejansko zaključimo tisto srečanje s vprašanjem, kaj bi na mojem mestu storil Jezus. In dejansko, če se človek vsak dan pri določenih odločitvah sprašuje, kaj bi na mojem mestu storil Jezus, in če to odločitev potem on izroči naprej in da jo sprejme z enim mirom in potem to izroči, ja, odločitev ne more biti napačna. A ne? Je pa tudi kardinal Rode ravno na enem srečanju, ko smo poročali o tem, kako delamo pri delavnicah molitve in življenje za preteklo leto, je rekel, ja, a ne? Ponižno pred Gospodom, da smo lahko pokončni pred ljudmi. In tega jaz mislim, da nam Slovencem in predvsem pa slovenskim kristjanom manjka. Ponižno pred Gospodom, da smo lahko pokončni pred ljudmi. Sicer ste tako že vse lepo povedali, ampak vseeno me zanima, če še ima katera kakšno sklepno misel. Še mogoče Bernarda kaj povedala? jaz sem zelo vesela, da živim to pot z Bogom na način, kot so mi je predstavile delavnice. Da sem začela spoznavati Božjo besedo prav z izbranimi odlomki, ki so me uvedle najprej to odnos ljubečega Boga do vsakega človeka. In to je tudi tisto, ki mi je pomaga v težkih trenutkih, da vem, kakšen je Bog in da vem, da je pri njem sočutje, ki me lahko dvigne in da lahko živim naprej. Včasih ljudje ne zmorijo dati sočutja, ker ga tudi sami ne prejemajo. Pri Bogu je pa to vedno, ne? In to je največ smeti. Še molitev mogoče? Ja, za na konec so pa nam dame pripravile molitev, tako da, gospa Bernarda, lepo prosim. Z nami si vse dni do konca sveta. Z nami si Božja vsemogočnost z našo krhkostjo. Z nami si večna ljubezen in spremljaš vsak naš korak. Z nami si suvereno varstvo in zagotovilo uspeha v skušnjavah. Z nami si moč, ki podpiraš našo omahujočo velikodušnost. Z nami si v naših bojih in neuspehih, v naših težavah in preizkušnjah. Z nami si v naših razočaranjih in stiskah, da nam vrneš pogum. Z nami si v žalosti, da nam daješ navdušenje svojega veselja. Z nami si v samoti kot tovariš, ki nikoli ne odpove. Z nami si v našem apostolskem poslanstvu, da nas vodiš in podpiraš. Z nami si, da nas vodiš k očetu, po poti modrosti in večnosti. Amen. Hvala vam, drage goste, da ste bili danes z nami. Hvala tudi vam, drage gledalke, gledalci. Lepo ste vabili na delavnice, molitve in življenja. Prav tako ostanite na programih Exodus TV, saj je pester program in do naslednjič, nasvidenje. Nasvidenje.